Pozdravljeni. Obravnavajmo pozitivno povratno zanko v diskretni obliki, podano z enačbo y od k plus 1 je enako y od k plus delta t krat a krat y od k. Pod točko A določimo splošno enačbo za y od n. Pod točko B določimo y od 5 za y nič je enako 100, a je enako nič celih 5. Delta t je enako 1. Pod točko C določimo enačbo za količnik rasti in pod točko Č določimo količnik rasti, če je y nič enako 100, y od 5 je enako 759,375 in delta t je enak 1. Takole tule imamo podane oziroma opredeljeno nalogo in sedaj bi se lotili prve točke, točke A. Želeli bi določiti y od n. Pod točko A bi tule zapisali izhodiščno enačbo, se pravi y od k plus 1 je enako y od k plus delta t krat a krat y od k. No, za y od nič bomo zapisali, da je začetna vrednost ob času nič enaka y z indeksom nič. To je začetna vrednost našega stanja. Za y od 1 lahko po izhodiščni enačbi zapišemo, da je y od 1 enak y od nič plus delta t krat a krat y od nič. Če upoštevamo, da je y od nič enak y z indeksom nič, lahko zapišemo, da je izraz enak y nič plus delta t krat a krat y z indeksom nič. V nadaljevanju lahko izpostavimo y nič
zapišem y0 krat v oklepaju 1 plus delta t krat a. Določili smo vrednost za y od 1, če se nekoliko više pomaknemo. V nadaljevanju zapišemo izraz za y od 2, čemu je sedaj enak y od 2, po izhodiščni enačbi je enak y od 1 plus delta t krat a krat y od 1 je enako za y od 1, ki nastopa tule in prav tako tule, bomo uporabili izraz iz predhodnega koraka. Vidimo ga zapisanega tule, se pravi, namesto y od 1 zapišem tale izraz tule. To je y0 krat v oklepaju 1 plus delta t krat a plus, potem imamo pa tule delta t krat a in ponovno zapišem izraz za y od 1, torej y0 krat oklepaj 1 plus delta t krat a je enako, ponovno kot v predhodnem primeru, lahko tokrat izpostavim sledeče. Se pravi, vidim, da tule nastopa y0 krat 1 plus delta t a in tule prav tako y0 krat 1 plus delta t a. Če to izpostavim, zapišem y0 krat 1 plus delta t a in v oklepaju dobim, tule dobim enko, tule pa mi ostane delta t a. Tako da lahko zapišem 1 plus delta t a. No, v nadaljevanju vidim, da imam tule dvakrat isti izraz, se pravi 1 plus delta t a, prvič, drugič, gre za kvadriranje, tako da lahko zapišemo, da je y od 2 enak y0 krat v oklepaju 1 plus delta t a na kvadrat. V nadaljevanju zapišem izraz za y od 3, čemu je ta enak, po izhodiščni enačbi, podobno kot v prejšnjem koraku, zapišem, da je y od 3 enako y od 2 plus delta t krat a krat y od 2 je enako. V tem primeru zapišem namesto y od 2, ki ga imam tule, izraz, ki sem ga dobil v predhodnem koraku. Vidimo, da je y od 2 enak izrazu, ki smo ga dobili tule. Zato zapišem namesto y od 2 y0 krat oklepaj 1 plus delta t a na kvadrat plus delta t a krat v oklepaju 1 plus delta t a na kvadrat je enako.
No, podobno kot v predhodnem primeru, vidim, da lahko izpostavim tale izraz, se pravi y0 krat v oklepaju 1 plus delta t a na kvadrat, ki nastopa tule v prvem delu izraza, no in tule se pravi, no tule mi manjka y0 krat 1 plus delta t a kvadrat, tako da lahko sedaj izpostavim ta del in ga tule zapišem, se pravi y0 v oklepaju 1 plus delta t a na kvadrat in tule v naslednjem oklepaju mi ostane 1 plus delta t krat a. Vidim, da imam tule izraz 1 plus delta t a na kvadrat krat 1 plus delta t a in dobim y0 krat v oklepaju 1 plus delta t a na tretjo. No, če nekoliko pogledamo, kaj tule dobimo. Na začetku dobimo tule vrednost, se pravi ob času nič, vidimo, da je y od nič enak izhodiščni vrednosti. To je v našem primeru izhodiščna vrednost. Kadar imam tule v argumentu 1, imam tule v našem izrazu v eksponentu enko. Sicer je tule nismo zapisali, se ni potrebno, vendar kadar je tule v argumentu 1, je v eksponentu izraza prav tako enka. Kadar imamo tule dvojko, je v eksponentu prav tako dvojka. Če imamo tule trojko, je v izrazu tule v eksponentu trojka. Takole, no, tule nam sedaj ni potrebno izvesti preračuna še za y od 3, 4, 5 in tako naprej, temveč lahko tule kar zapišemo, se pravi, po obravnavi argumenta in eksponenta v našem primeru lahko zapišemo izraz za y od n, ki je enak v našem primeru y0 krat v oklepaju 1 plus delta t krat a na n. Pri tem lahko zapišemo, da gre n od 0,1,2 in tako naprej. S tem je rešitev v točki A podana. Se pravi, tole je naš splošni izraz. Če vzamemo argument n, bomo lahko izračunali vrednost y za poljuben diskreten čas n.